Spoštovane obiskovalke in obiskovalci, cenjeni gostje, lepo pozdravljeni na koncertu, na božičnem koncertu učenk in učencev glasbene šole Škofja Loka. Do božiča nas sicer loči še nekaj tednov, pa vendar po malem že diši po njem. Danes še posebej se goduje sveti Miklavž, prvi izmed decembrskih treh dobrih mož, ki je minulo noč obdaroval številne otroke, tiste po letih in druge po srcu. Nocojšnji koncert bo tako vsaj z naše strani, tudi neke vrste Miklavžev dar vsem vam, ki boste bodi si v živo, bodi si nadaljavo spremljali muziciranje naših nadobudnih mladih glasbenikov. Naj se ob tem v vas zbudi hrepenenje in vsa tista občutja, ki so povezana s pričakovanjem Božiča. Želim vam lep večer, za nastopajoče pa bo gotovo najlepša nagrada, vaši dolgi glasni aplauzi.
Thank you.
Thank you.